kako let živijo koze? Kakšno manj življenjsko? Ja, jaz sem imel eno kozo, ki je bila stara 9 let. Ne vem, po moje, da bi tudi 15 let brez problema. Bi. Katera koza med vsemi je tvoj pomos? Ja, to bi zdaj težko rekel. Recimo, tista koza meni zelo ljuba. Čeprav je bolj taka zdaj suha, ne, ker jo kozlički izčrpavajo, ampak je zelo prijazna koza. Kaj pa kozu? Ja, kozu je pa Timi, ne. To ga zdaj že vsi poznate, ki si videla, ne, kuj prije pogledati. Pridi, Timi! Timi! No, zdaj, ki ga snemamo noče. Imam pa še enega kozla. Tisti je pa Miško. Miško! Ja, on je pa mečke na drugi lokaciji, je zdaj le hud, ker ne more biti tukaj le zunaj. Ampak je pa toliko velik, da bi preveč tale terenu ničil in ga imam posebej. Je pa prejemal to fino, ne, ima rodovnik vse, tako, kaj sem ti razlagal, da je tako, kaj pri psih oziroma je zelo huda kontrola, preverijo čisto vse, ne. Tako da je to tist kozu, od katerega so več ali manj vsi tili kozlički. No, pa bom pa jaz od tebe vzela kakšno kozo. Ja, komod. No, super. Kakšno tako ti bom dal prijazno. Miško bi lahko rekel potem, da je tvoj ponos, to je pa tudi eno tako. Zanimive barve je, ne? Ja, to je pa srnasta pasma, čista, ne. Kozje mleko, veš, da je zelo zdravo, ne? Ja, seveda. Tako da pri nas smo ga včasih, smo že malo vzeli, zdaj, ko imam jaz toliko enih stvari, sem se odločil, da to ne bom počel. Potem je pa zdaj babi toliko časa navijala, da sem rekel, ajde. Pa sem pripeljal to kozo, ta je mlečna pasma in mora biti še breja, potem bo pa mlek. Potem pa bo mlek? Bo. Lepa je, zelo je lepa. Tale štala pa zelo lepo ohranjena, mislim, da mora biti kar nekaj let šteje. Ja, tale štala ima letenco na podu 1816, ampak sigurno je spodnji del še starejši. Tako da je bo 200 let praznovala, zdaj tle sosed ima tudi en topler, ta kozovc, ki bo drugo leto star 200 let. Smo rekli, bo naredili veselico najprej, tam pa še tukaj. No, evo, super, super, super. Je pa fajn luft, pa dober razgled. Je, ne? Veš, mi takole zjutri, ko ostanemo, pogledamo dolje v Ljubljano, pa si mislimo, vse ni zmeri biti slabo hribovc. Ah, kje pa, sploh ne. Ja. Grizdo me je! Snega, zdaj še tebe malo. Je hud, veš, daj.